Pred kratkim sva dobila en zanimiv klic iz španovega kuprinega oddelka. In sicer, da me je za naj eno presenečenje. Primož, kaj je tukaj zadi? Najbrž vsi pa znate ta model za nama. Gre za prvi samostojni model od Kupre in tu je fermentor. In tukaj zadaj je cela barna paleta fermentorjev. In rekel so, da si lahko za test zbereva kar vsak svojega. Zdaj, jaz vem, kjer ga boš ti zbral, jaz tudi vem, kjer ga bom jaz zbral. Vi boste pa to zvedali čez par sekund. Evo nas, nov dan, nova lokacija in pa tele dva lepotca. Jaz sem si zbral črnega, Primož pa belga. Kaj veliko zatuhtati, šla sva na Jezersko, kjer so lepi ovinkci, lepa cesta, pa lepa kulisa. Ampak ne bomo zdaj o Jezerskem govorili, ampak o fermentorjih. Ti dva imata prav taka posebna paketa oprema in danes bo dokazala, da v bistvu Kupra je poskrbila za vse. Ne sem za tista začinjena verzija, ampak tudi taka bel navadna, bel umirjena, kar pa resnic povedal, niti ni tukaj umirjena. Ok, tale ta črn ima najvišji paket opreme, to je VZ, pa trenutno najmočnejši motor, 2-litrski bencinski motor s 310 konji. On ta bil jih ima pa za več kot pol manj, se pravi 150 konjev, pa 1,5-litrski bencinski motor. Ampak, midva sva si jih vmes med vožnjo že malo izmenjala in čeprav ima tale več kot pol manj konjev, pa nima več kot pol manj zabave. Jaz sem z njim po podenju med ovinki res užival. Predvsem zato, ker je motor zelo živahen, moči je tudi ravno prav, pa še ročen menjalnik je v tem, tako da jaz sem se pošteno nadelal, da sem ga lovil. Pa tukaj, ker je to za praktično isti avto, lahko tudi pri temu, kaj imaš, lahko ne izbereš tista platišča, kot češ, se pravi, lahko imaš tudi ona, kaj jih ima on zadej. Če pogledamo tale sprednji, je v bistvu pri obeh paketih opreme popolnoma enak. Edina razlika je tale, da tale ima tukaj spodaj zapolnjene ti zračnike, on kara pa ima bel dihat, pa ne. Pa še mu tudi tale ogromna mreža za zajem zraka, kaj pa sijaje črna barva, pa same linije so take agresivne, ampak rahlo zaobljene. Jaz upam, da mi teh znakov srečo še pavhne. Vse, kar najdemo na tem avtu, je seveda v polni LED tehniki, se pravi dinamični LED žarometi, pa tudi tale meglenka je LED. Na zadnjem delu jih boste pa najlažje razlikovali tako, da pogledate, kaj se dogaja tukaj spodaj pri difuzorju. Ta z najmočnejšim 2-litrskim motorjem trenutno ima takole 4 rore zadej, so seveda ta pravi in spuščajo kar lepo zvočno kuliso. Slišali bomo malo kasnej, vse ostale linije so pa predvsem enake. Tudi difuzor je podobno agresiven, tudi pri tistem belem in pa seveda ogromen LED bar na zadnjem delu, ki poskrbi, da ga boste sigurno opazili veliko prej, kakor bi ga drugač. Poskrbeli so tudi, da ga je možno konfigurirati v mnogih barvnih kombinacijah, te dva sta si v bistvu popoln kontrast. Zdaj oba imata sicer tele stranske letvice pobarvane v antracit sivo in to gloss barvo, drugač pa lahko sicer zbirate tudi med kakšno mat barvo, ki ga naredi še malo bolj športnega tazga začinjenega. Pri Cooper so res poskrbeli za vse, nista na voljo vsem te dva motorja, ampak tudi dizelski štirkolesni pogonom lihtek, avtomatik, menjalnik, bencinski, mislim, da pride še 190 konjski, pa priključni hibrid, pa še ena bel nabrita verzija iz Audijeve znamke 5-valnik. Tisto bo pa moja pa še le zabavno. Je pa ena stvar, ki mi je tukaj lih malo čudna, da se prtlažnik ne odpira več pri znaku, ampak tukaj spodaj. Ok, zdaj pa cajde si pa gledam še notranje z teh Cooper. Kot so že prej omenila, Coopera nisem super performance kar, ampak so pomislim tudi na take lih malo bel navadne, bel umirjene avte. In med njima se razlikuje tudi paket notranjosti. Zdaj, sama zasnova oziroma sama osnova notranjosti fermentorja je nekako ista, so pa neki detajli, ki se pač razlikujejo. Najprej kar padejo oči so sedeži, ti so taki malo bel komfortno športni, se pravi imajo delno usnje pa blago, z lepim ozorcem. Všeč mi je, da so poskrbeli tudi za tole oblazinjenje vrat, ker nisem spredil, ampak tudi na zadnjih. Pol naslednja stvar je, da se zažene tukaj s pritiskom na tale hump, porunite močnejše, pa lih malo drhačno. Pa še menjalnik, tukaj vidimo, da je pač ročnik, kot so že prej omenila, na voljo pa tudi DSG. Naslednja stvar je tale lepo oblikovan volanski obroč iz perforiranega usnja. Sama oblika nam je sicer znana že iz Leona, ampak tukaj so detalji, ki ga naredijo res poseben, se pravi tale Cupra logotip,
tele bronze detajli, ki meni res ful paše. Pa nisem tukaj na volanskem obroču, ampak tudi tukaj okrog zračnikov in men to res popestri avto. No, pa še ena stvar, šivi, tudi bronz šivi so. Tale osrednji voznikov digitalni zaslon je dodelan do te mere, da pač ima precej več pogledov kot Leon oziroma Seat in so pač določeni merilniki oziroma pogledi, ki so unikatni sem za Cupro in omogoča pregled moči, navora, hitrosti, radija, porabe, se pa, pač kar je že vse standardno, ampak point je to, da pač voznik ne rab gledati na tale velik zaslon. Zdaj pa ena stvar, tale plata je pač res ogromna. Sprva se mi to ni zdeli tukaj zanimivo, ampak ti rata všeč zaradi tega, ko mogoče ful dober pregled za voznika, so voznike plus tule, da ne rabiš obračati pogleda z ceste, ki je nekako v isti liniji. So različni pogledi, različne nastavitve, navigacija, nastavitve vozila, ambientalna osvetlitev, voznikovi profili oziroma vozniški profili, ni da ni en kup opcij. Pol ni več tukaj kišnih fizičnih gumba oziroma vse je tek na dotik, pa do področna sprednja klimatska naprava, pa še zadnje, tukaj so poskrbeli za voznika, so voznike in zadnje potnike. Tale sredinski greben je za moj okus lih malenkost preveč plastičen, pa tudi ročica menjalnika bi lahko lih malo drugač oblikovana, mi je pa všeč tudi tele bronz šive, ki nekako popestrijo sam avto. Tukaj ima še dva cup holderja, pa še velik tale predal za shranjevanje. Zdaj pa je čas, da pogledamo, v čem se razlikuje od Primožove Cupre tale moja, ta močna z VZ opremo. In sicer prva stvar na volanu, dva taka gumba, ki ga res popestrita. Prvi za zagon motorja, to pomeni, da ga ni več tukaj na sredinskem grebenu, ta drug znakom Cupra je pa za izbiro voznih profilov. Tako si v bistvu precej olajšamo, namesto da hodimo tukaj na ekran in spreminjamo lahko preprosto tukaj s pritiskom tega gumba, hodimo med različnimi profili. Teh je v bistvu kar nekaj, od Comfort, Sport, potem seveda Cupra, pa tudi tist individualen, kjer si sami lahko nastavite vse možne parametre, ki jih je možno popraviti, in pa še offroad. Tega pa mislim, da jaz danes ne bom probaval. Zdaj, tukaj najdemo ogromno teh lebakrenih dodatkov, tako kot pri Primožu, in tudi tale sredinski zaslon se po izgledu ne razlikuje. Tudi tukaj na sredini najdemo povsem enake stvari, tukaj imamo takole brušeno plastiko, ki zgleda prav fajn, pa seveda tele bakreni šivi na temno modro podlago. Men najbolj pomembna in najboljša zadeva v notranjosti tele ta močne Cupre so pa sigurno tele školjkasti športni sedeži. Iz celotnega usnja, potem pa imamo še dvobarne šive in pa zelo zanimive vzorce, tako kot na celotnem avtu. Šivi so seveda v bakreni in pa modri barvi, potem imamo pa tukaj gor še en velik odtis Cupra znaka. Pa voznikov je tudi električno nastavljiv in ima memory paket. Vedno me pa razveseli, ko se odloči, da bodo pod dodatno opremo obkljukali tudi panoramsko streho. In prav posebne so tudi v bistvu tele kontrole, ki delujejo praktično tudi na dotik in nimajo fizičnih gumbov, kar pomeni, da se boste mogli na to mečkan navadati, ampak pol je pa super. Veliko presenečenje zame je tudi zadnja klop te Cupre. Tale sedež je nastavljen na mojo velikost in za kolena in za noge spodaj ostane še dovolj prostora. Potem tudi pri izbiri panoramske strehe vam ni treba skrbeti, ker imamo tukaj nad glavo še vedno dovolj prostora, ker je streha mečkan ubočena na tem delu. Tukaj na sredini imamo potem kontrole za tretjo cono klimatske naprave in pa seveda dva USB-C polnilca, niso pa pozabili tudi na tele mini detajle na zadnjih vratih. Potem pa seveda tukaj glavna stvar za zadnja dva sovoznika je pa tale sredinski naslon s tremi cup holderji. Če pa rabite prevažati kakšne daljše predmete, se pa tudi tukaj odpre tale odprtina za smuči. Pa še na dva detajla ne smemo pozabiti. Tukaj spodaj imamo dve aluminijasti stopalki, ki zgledata res športno in pa po celotnih tlih avta Cuprine predpražnike. Zdaj pa jaz mislim, da je že skrajni čas, da se greva s Primožem mečkan zapelat, tako da tukaj imamo zagon. Pa če začnemo najprej pri tele, ki je ta šipkejša verzija. Glede na to, da je to še vedno unikaten Cuprin produkt, so bila moja pričakovanja kar visoka in jaz moram reči, da jih je v celoti izpolnila. Zato ker ta avto se sicer pele malo bolj udobno, kot Primožev, je malo bolj mehko naravnan, ampak še vedno pa je pripravljen na dinamično vožnjo. To je še zmer malo bolj športno podvozje in tukaj ni dvoma, da ta avto zna uživati tudi med kakšnimi zavitimi klukami. Je pa res, da tole podvozje nima elektronskih blažilcev in zato pač tudi med voznimi profili ne nastane nobena razlika. Ampak ne zato. Tako, kot sem rekel, tale je malo bolj tak družinsko, udobno naravnan, ampak takrat, ko ga pa hočete malo zapoditi med ovinki, vas pa ne bo razočaral. Sploh, če ga prestavite v sport, ko bo volan ratal še malo bolj obtežen, pa stopalka za plin bo ratala malo bolj odzivna in
užitek s temi 150 vranci pod pokrovom in pa seveda ročnim menjalnikom, ki je seveda malo bolj tak, da vas malo bolj vključ, da malo bolj delate, malo zašvicate zraven in je res super igračka za po ovinkih. Ok, najbrž ste opazili, da so se zemraže malo telih malo zamenala, kar pač tudi mene zanima, kako so tale vezije oziroma najmočnejši obnaše. Popravit spevam, jaz sem se bal, da bo tale preveč trd, da se bo pravčil telkišne lukne, ampak tu jih nenormalno dobro požira. Ima dinamično prilagodljivo podvozje, kaj za tale najmočnejši paket oziroma tudi najmočnejši motor, že serijski in res naredi občutna razlika. Tudi tale vozni profil Cupra, kaj ga zbereš, pač res poživi oziroma začin sama vožna in je užitk pač ovinki, ta avto se znajde v ovinkih, res. Pohvaliti moram še ena stvar, tile prestavni uhli res poskrbijo za prav vrhun zabave, zaradi tega kamenuje res tuk hitro, da še pomisliti ne moreš. Pa za razliko tega šipkejšega, ki ga ima trenutno Andraž, ima tale še štirikolesni pohon, ki poskrbi za varno zabavo. To pomeni, da lahko ti iz ovinka, ko prideš, stisneš na pedalka za plin in te pač tu izstrel. Ima 310 konjev, kar je pač res vrh glave za tak avto. Pa mogoče se tudi prek te kamere slišam, pa ima tudi tale umetni generator zvoka, da poskrbiš vzelih malo bolj posebno vzdušje, sve in da mar skrešen tega namara. Ampak men, pa tudi Andražu, sem priviril, je tu fulošič, ima tak bolj globok zvok, katerih še malo bolj tako požihačka, pa reči, dej, se znava, se zmoreva to, deva, nahas. Sicer pa tudi zunanja zvočne kolisa ni tukaj slaba, pričakovala sva, da bo po teh novih regulativah oziroma teh emisijskih standardih motor oziroma sam zvok še malo bolj zaprt, ampak vsake tukaj cajta, ki ga spraviš v tiste lihta prave obrate, naredi pam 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 in to pač vsi obožujemo. Se pa znam, da je ful fajn uživati v tem razgledu tukaj, ampak one dva avta sta po moja lih malo bolj zanimiva bila danes. Ja, tudi jaz bi se naraj kar obrnil tja nazaj pa jo gledal, ampak v bistvu še boljš, zdaj se greva še naprej voziti in poditi po teh leovinkih tukaj. Cupra, naredili ste izjemen avto, jaz se že veselim, da dobiva na test še kakšen vaš produkt. Leon, Leon, prosim. Tako, subscribe-ajte, če še niste, pa se vidimo v naslednjem vlogu.